Z MotoGP-em ste ustvarili neko zgodbo, s katero se lahko pohvalite tudi v vseh številkah, je tako. Zdaj, nogometna liga, slovenska nogometna liga je nekaj povsem drugega. Gre za lokalno stvar, prej je bilo tisto bolj globalno. Je pristop zdaj tudi popolnoma drugačen, da to blagovno znamko dvignete? Ne, pravila so osnovna, želimo ustvariti zanimive junake in zgodbe in odlične tekme na koncu vsakega kroga, ampak zato potrebujemo čas skupaj z klubi in nogometno zvezo in generalnim pokroviteljem lige. Zdaj smo šele na začetku te nogometne slovenske zgodbe. Jaz sem prepričan, da to v roku 2-3 let postane medijsko zelo prepoznavna, zanimiva liga, v katerem bo vsi našli svoj prostor od klubov do sponzorjev. Je veliko sestankov na temo odprtosti, ki se jo pričakuje in ki prinese vedno vsem veliko, če se to da izkoristiti. Na začetku je bilo veliko sestankov, ker smo se zelo dolgo časa pogovarjali, smo malce pozno vstopili v začetek lige, ampak klubi se zelo pozitivno odzivajo, so odprti za predloge, zakaj, zato ker človek vsak teden vidijo, kaj jim to dobrega prinese in sproti potem korigirajo svoje aktivnosti. Ena taka zanimiva zgodba je zgodba kluba iz Krškega, ki je zajela prava nogometna mrzlica. In kljub temu, da je to majhen klub, organizacijsko in finančno, mislim, da so čisto dobro razumeli, kaj pomeni, če igrajo še v prvi ligi na takem odprtem medijsko zanimivem sistemu. Je potrebno slovenskega gledalca še naučiti, da je šport del zabave ali koga drugega, ki deluje v tej zgodbi, pa slovenski gledalec to že ve? Jaz mislim, da športne novinare je treba najbolj naučiti, da je nogomet tudi del zabave, ne samo del športa. Pač mi želimo čim večji krog gledalcev pridobiti, ne samo te športne geeke, ki spremljajo vsako potezo na igrišču, taktike, menjave igralcev, strategije klubov. Želimo pripeljati pod ekrane in nastaviti na tiste, ki mi to samo dobra zabava. Kaj lahko vzamete iz sveta zabave in date v svet športa? Pravila so podobna. Svet zabave in svet športa oboji potrebujejo res zanimive, medijsko zanimive junake in njihove zgodbe. Zdaj, z izjemo Maribora in Olimpije, igralci ostalih klubov niso še tako medijsko prepoznavni, še manj njihove zgodbe, privatne, športne, in delamo na tem, da tudi igralce iz drugih klubov pretvorimo v medijske junake. Ste imeli kaj časa za ogled še kakšnega predavanja na Sportu? Ne, ker sem direktor službe, sem. Zdaj pa nazaj. Potem povejte samo, kaj takšen dogodek, kot je Sporto konferenca, pa prinese, po vašem mnenju, akterjem o tem, ko se pravi? Jaz mislim, da veliko prinese, zato ker je to en edini resen profesionalen, na izjemno visokem nivoju dogodek, na katerem se lahko marsikaj pozitivnega naučimo iz športno bolj razvitih okolij. Bil sem tudi na lanskem, predlanskem nabal predavanji, ki res izkušnje, ki jih tukaj dobijo, bodi si ljudje iz marketinga ali iz športa, so neprecenjene. Hvala.